Tretja premiera slovenskega filma v tej sezoni, ampak prvega mladinskega in pa prvega prav posebnega. Meni so mladinski filmi vedno najboljši. Zdaj, ker pride mlada publika in vidim, da vas je kar nekaj, pa ga boste uživali. Še posebej so mi pa tisti mladinski filmi super, ki govorijo o tem, kako lahko s pomočjo osebnosti presežemo. Vsak dan presežemo ovire, presežemo pravzaprav vse tisto, za kar smo sami mislili, da ne moramo presežiti. In točno tak je film Šepet Metulja. Naredila ga je ekipa, pa mogoče ste mladi, malo premladi, da bi se tega spomnili, to je namreč 9 let nazaj, ekipa filma Vloga za Emo, a se to spomni tega filma? Se, ne, malo starejši se tega bolj spomnimo. Mlajši ga boste pa poiskali pa pogledali, ker je fajn spremljava Šepeta Metulja. Kar je pa še bolj čudovito pa je, da se nam po filmu pridružila tudi ekipa filma, in to kar številčna. Namreč, prišla bosta dva glavna ustvarjalca filma, pravzaprav motivatorja in pa gonilni sili filma, to sta Alen Pavšar, ki je režiser, scenarist in pa producent, njegova žena Mateja Zorko Pavšar, tudi producentka in pa avtorica knjige Šepet Metulja, potem glavni igralec Alijo Grizek, v stranski vlogi Elias Samba in pa še Jože Dobršek, tudi eden od igralcev. Odgovarjal bom na vprašanje, tako da če vas bo karkoli zanimalo, jih kar vprašajte. Zaenkrat pa vam želim prijeten ogled filma, potem se pa tule pred velikim platnom lahko spet malo podružimo z ekipo. Najlepša hvala, prijetno projekcijo. Naši težavi in invalidnosti, če se tako reče. Imela sem v svojem življenju večinoma slabe izkušnje, že v vrtcu so me vzgojiteljica dajala na stran med tem, ko so drugi ustvarjali in sem se pač počutila manj vredna. Jaz sem se dosti krat prebutil glava. Nobeno tega nisem povedal. Sem pa se najmočnejših petodarcev je bilo, mislim, da je bil najmočnejši do nezavesti. Knjiga študira psihologijo, trenutno poodiram, pa sem se poslala kot konflikt socialnega pedagoga. In moja želja je, da dokončati študij, pa se zaposlite. Bolj, ko bom reče, da to ne bi zadovolj, in so bolj to tudi, da bi hvala, da bom morali. Hvala za tale lep aplavz.
Ko sem na začetku predpredcem napovedal par gostov, na koncu se je izkazalo, da se je tih par gostov spremenilo v še malo več gostov. Pa jih bom zdaj kar predstavil, se pravi, proti desni, se pravi, Alen Pavšar, režiser. Potem v glavni vlogi Anjo Grizak. Natalija Zorko Pavšar, producentka. Tim Žibrat, avtor glasbe. Elias Samba v vlogi Nika. Mark Gabršek v vlogi Urha. Lara Kolar v vlogi Tare. In pa učitelj Frank. Jaz si rezerviram vedno prvo vprašanje na teh pogovorih, ampak to ne pomeni, da vi nič ne vprašate. Tako da, če imate kakšno vprašanje, kar dvignete roko, prekinite nas, ampak najprej bom jaz vprašal. In sicer, tako po domače rečeno, ata in mamo tega filma. Tako, človek, ki mu zelo prijazno rečejo šef, citiram. Ideja za film je pravzaprav zelo vajna in zelo osebna. Prihaja iz osebne izkušnje, oba pa sta v učiteljskem poslu, ti kot učitelj, ti kot svetovalka, pa povejte, kako se je rojevala zgodba in pa kdaj se je rojevala, to me najbolj zanima. Lepo zdrav vsem in najlepša hvala, ker ste danes z nami. Ja, ideja se je rodila nekje leta 2017, ko sva z Matejo obiskovala ena predavanja, Mateja je v bistvu predavala, jaz sem imel pa čas, 4 ure, ker sem jo čakal, takrat sem imel, ne vem, eno obdobje, ko sem imel več časa. In sem pač šel v lokalne kavarne, v tistih krajih, kjer sva bila in sem odprl laptop, nisem imel kaj bolj pametnega zadelati. Ideja je bila neka snutek ideje, začel se je vse s magistrom Frankom namreč, z tem karakterjem. In nekako sem začel pisati scenarij takrat. Vse skupaj je zdaj, od takrat do danes je nekje 6 let, je film nastajal, se razvijal, seveda potem takoj za tem likom je nastal lik Jana, ki je pa v bistvu tudi prihaja iz osebne izkušnje, namreč mi pa oba delala v šoli, jaz poučujem v programu medijski tehnik v Celju, poučujem praktični pouk. Jaz sem ta dobra plat Frenka, bom tako rekel. Dobra plat Frenka v smislu, da grem z dijaki rad v podjetje in uredim stik z naročnikom, kjer oni potem lahko tudi dobijo plačilo, če dobro naredijo, tako da ta ideja je v bistvu čist realna. Ta negativna plat Frenka so pa učitelji, ki pač, bom tako rekel, no, tudi negativna plat Frenka smo daj kateri od učiteljev sami, ne? Ker imamo vsi tudi slabe dneve, se ni vse dobro, pa vsi imamo tudi neko ozadje, ne? Ki nas obremenjuje. Lahko je to slabo, lahko je nekaj, kar pač težko predelamo. Ne? Tako da, meni je bil ta karakter, v bistvu zelo izziv mi je bil, no, za ustvarjati ga. Lik Zarije, svetovalne delavke, je pa čisto napisan po Mateji. Mateja je svetovalna delavka v šoli in v bistvu dela na tak način z dijaki, da se za njih bori. Bori se za resnico, za pravico. Tudi na hodniku, če je treba, kdaj koga malo okrega, tako zelo, ne, kot ste lahko v filmu tudi videli. Je pa res, da vse za to, no, da v bistvu dijakom pomaga, da jim nudi pomoč. In to je bila tako videnje zgodbe, tako bom rekel, iz mojih oči. Mogoče še jaz tukaj dodam, najprej seveda dobro večer. Želela sva, da je film poklon vsem tistim, ki delamo v šoli in ki se borimo ali pa dajemo priložnosti otrokom. Seveda, tako kot je Alen rekel, je pa to pogosto zelo težko. Različni so otroci, različni dnevi, različne situacije. In vsak od nas pa lahko kdaj pa, ne, naredi tudi boljše. Ne? Načeloma je pa v obliki Zarije pač to res poklon tistim, ki se ves čas trudimo. In pa
sva želela, da je film navdih tistim, ki kdaj čutimo, da nismo slišani, razumljeni, tistim, ki smo kdaj slišali v življenju, ti tega ne zmoreš, ti tega ne znaš, ti ne boš uspel v tem. In to nam je uspel, nam vsem uspel predvsem zaradi Alija, ker je Ali sprejel to vlogo in v bistvu on dokazuje ne samo v filmu, ampak tudi v realnem življenju, kaj se da. Če imaš seveda okoli sebe nekega posameznika, ki verjame vate, zato si jaz želim, da bi pač tudi vi bili angel nekomu, tako kot se midva trudima biti in tudi midva imava in mi vsi imamo številne angele, drugače danes ne bi tukaj stali. In Alija ste v bistvu našla v pisarni, kot jo pravzaprav vidimo v filmu. Rekla si, da ni tako lepa tvoja, ne? To moramo reči. Ampak Ali, povej, kako sta pa se okoli tebe sukala za ponudbo, za vlogo? A je dolgo časa trajala, da si sprejel? V bistvu se nisem zukala, najprej lepo zdrav, dragi Domžalčani. Zdaj povedal, je se vse začel enega februarja, lepega februarja, ko smo res slab dan. Me je povezata Slovenščina poslala k Mateji in sem šel iz boja svoje težnja, ker pa je Mateja takače, že kaj izvem, še prej ni bilo, ker bila na porodniškem. In pač me še ni vprašala, kaj si jaz želim, kaj bi jaz rad bil, oziroma kaj jaz želim od sebe. In jaz si vem želel biti, in sem rekel, jaz ti želim nastopiti pri kamere, da bi ljudem dokazal, da nekaj znam, pa da zmorem, pa da nisem, da sem nekaj vreden, pa da moja tržna vrednost ni celo ni centa. S katerim smo se zelo dobro ujela, ker imamo razne skupne interese in zakaj še? Zaradi tega, ker je bil glavni, pa taj vam nečem tudi na čepico, zaradi tega, ker ste ženske v vodilnem položaju. Potem pa sem zaigral, nekatere scene so bile tudi težke in sem jih lahko zaigral, ampak sem vsem, čeprav iz njih sem rekel, ne bom tega zaigral. Sem pa vsem šel, sem požrl svoje živce, pa šel čez to. Na koncu pa lahko povem, da bo še pol na voljo knjiga, ki v prvi osebi prikazuje videnje glavnega junaka in da prikazuje samo, kaj se dogaja okrog njega. Notri pa piše, kak se dogaja meni in mojim kolegom avtistom v prvi osebi in lahko vidite tudi, kako je to podoživlja tale naš Jan, oziroma jaz, oziroma kdorkoli že. In pa sem strašno vesel, da ste prišli tako, kot ste videl, pisal. Zdaj publiko vprašamo, če imate kakšno vprašanje. Kar pogumno. Ne? Ok. Povej. A se to zdaj to programiral? Ti se lahko tako vi smeni, to bo odgovoril na to vprašanje. Mogoče kar prej. Všti povedi, kak je zgo s tem. Vsi znajo, čisto vse sprogramirate, to prvače je tudi moje namena. Izvodim. To pa bomo vprašali asistenta režije. Ne, bom povedal, glede na to, ker programiranje je bilo moj domet. Uporabljali smo kode, ki se uporabljajo za te namene. Jaz osebno ne znam programirati, sem res profesor v resničnem življenju. Ne tega predmeta, enega drugega. Ampak tile fantje, ki hodijo na medijsko, pa znajo programirati. Kater točno je jezik, so uporabljali pa podoznali ovih metod, oziroma jelo ali že. C++. Mogoče sam, če še jaz lahko dodam, na medijski sicer se, bom rekel, spogledujemo na medijski šoli s programiranjem. Vem, da je tule bilo
precej bolj zahtevno zato, ker tako daleč pa ne gremo, ne, da bi zdaj drone programirali, pa umetno inteligenco uporabljali, pa to je bilo v bistvu vse skupaj malo bolj futuristično. Jaz bi mogoče samo ozadje Mitja, ne, je pravzaprav edina oseba tukaj na odru, ki je že stal na tem odru, in sicer zaradi takih zelo, ampak prav na tem konkretnem, a lahko je znam Mitja, ne? Seveda. Jaz moram priznati tudi, ko je prej prišel, presenetili so me, da pride tudi učitelj Frank in jaz sem se malo strašil, ok, učitelj Frank je prišel. Ampak v smislu se izkaže, da je učitelj Frank totalno skoliran učitelj na glasbeni šoli, ki se vedno udeležuje seminarjev tukaj, ki jih naša glasbena šola dočasno organizira. In zelo dobro pozna naš odr, celo stavbo in tako naprej, tako da je po mojem tudi edini vedel, kam se pelje. Tako da, ampak prej smo razpravljali, da imaš pravzaprav nekaj takih zelo hudih odzivov pravzaprav, ne, na učitelja Franka, ker mislim, da si dejansko učitelj Franka, ne. A boš malo povedal, kakšni so te odzivi? Ja, ali pa Matej, ki smo od premjere filma kar dnevno na liniji zaradi takšnih ali drugačnih odzivov. Še nisem povedal danes slišanega odziva zjutraj na kavi od pol devetih v mestu, od človeka, ki ne bom povedal, kdo to je, ona da boste zvedla. Pozdravil me namreč, dobro jutro najbolj osovražen človek celja. Najkrat čisto dobro to prenašam, to mi je všeč, da ljudje temu liko toliko verjamejo, oziroma da jih je toliko prepričal, ampak če lahko povem, Frank ni dobra oseba, da se razumemo. On po mojem mnenju ne bi preživel v realnem svetu, pač še kot je. Je samo lik. Dajte si to zapomniti. Jaz sem pa jaz, tu se že velikrat igral, predstavljen. Mi je v družava je vedno fajn. Čakaj, ti pa lahko izdamo, kje je inštrument? Klarinet. Klarinet. Zdravče pa, če lahko vedem. Saksofon, ki ga je igral v filmu Tara, oziroma Naša Lara, jo je igranja tega, bom rekel, osnove saksofonu, no je naučil prav Mitja. Tako da sta ona bila tudi pri saksofonu sodelovala, ne? A mogoče opišeš izkušnjo? Ne, učenje saksofona pravzaprav, to ni lahko, ne? Ja, lepo zdravšo manj imeno, ne, ni lahko. Jaz sem čist dvojn iz glasbe, to res ne poznam nič. Tako da je bila to kar v bistvu šok, prvi snemani dan, ko je producent prišel s saksofonom. No, evo, tu imaš saksofon, Mitja ti bomo dali za dve urci, bo tam Mitja to malo naštudirala in to je to. V dveh scenah imaš saksofon, da vse. Zdaj gledam, okej. Tako da sem lahko vesela, da mi je Mitja priskočila na pomoč. Dejansko sva se naučila lestico prvič, ne? Tako da s tem sva začela. Potem sem še z doma malo naštudirala neko drugo melodijo. Tako da je pa dejansko nekako zgleda, oziroma približa k temu, da je zgledalo moje granje pristno. Če še lahko samo dodam, ko sem jaz, jaz imam ful spoštovanje do saksofona in ful me je skrbel, kako to je tudi, ko sem iskal, igral za to vlogo, pa je res me je skrbel to. In potem jaz Mitji rečem, kaj misliš ti, kako to je saksofonom? Je rekel, ta v eni vrejo vse načil. To je malo pihala, no. Ja, res je rekel, to je ful lak za špilat. Pa sem rekel, a znaš? Ne, sam vsi znajo. Jaz ne znam, če. A igra kdo saksofon tukaj v dvorani? Evo, koliko časa rabiš, da se naučiš eno tako preprosto skladbo odigrati? Pravzaprav je ful fora o tem, da sicer je bila skladba tako lahka, glede tonov, ampak ima pa ti izgovorjava, da bi jo tako dobro zagral ene pet let. No, evo. Mogoče pa to še kar je. A imamo še nekaj vprašanje iz publike? Aha, na balkonu, kar na glas. Izvemo od Metulja na koncu. Aha, zakaj izvemo to od Metulja na koncu? Scenarist, mislim, da bo najbolje gledal to prav, ne? Verjetno, v bistvu Metulj, ko
kot takšen, če ste dobro pozorno opazovali, ker ima pač metulj večjo simboliko, ne samo to, da se od gosenice razvije v metulja, da se Jan oziroma Ali iz ene gosenice prelevi in razpre krila na koncu, ne, je metulj tudi ta prezračevalna naprava v obliki metulja, že prej se pojavi, ne, tako da če ste pozorno spremljali v bistvu več teh, bom rekel, več te simbolike noter, tudi recimo zrak, ne, zrak, prezračevanje, metulj maha s krili, meša zrak, ne, in vse to je v bistvu povezano v eno tako zgodbico. Tako da, ja, na koncu filma pač pride, ker pride ta metuljček, je še postane toliko bolj nazorno vse skupaj. To sem se tudi jaz prišel, ne, ki sem videl prvič film, čakaj, daj bo metulj, daj bo metulj. Ja. Še kakšno vprašanje? Kar povej. Kako smo stari, vsi bomo zdaj povedali. Jaz sem star 36 let. Jaz sem star 16 in pol in bom čez 11 in star 17. Jaz bom zdaj povedala, zakaj mi Ali reče nad šefica, zato ker sem 10 let starejša od svojega moža. 46. Jaz sem star 18. Jaz sem 17. Jaz sem stara 24. Mene ste pa zdaj sočili za mojo nočno moro, ki imam en čas. Čez en mesec bom star, en mesec in en dan 40. Prav tako eno vprašanje, kjer ga nas niste predstavljali, ko ste pripravljali se pojeli. Evo, imam še kakšno vprašanje? Mi se slavši, da sem mu hodil vprašati, da je to. A koga zanima še kaj drugega raza staro z našim gospodarjem? Povej. To lahko jaz povem. Meni osebno je ful fajn se družiti z ekipo, se je malo trujenosti po vsega, ampak je pa fajn videti neke nove kraje in Gartnere premagati v Pliško vojni. To je zdaj ena Facebook serija, oziroma Instagram serija, v kateri smo pač jaz pa še predstavljal, da ima enega Priška, ki je potekla iz automata, on pa je rekel, ne bo ta filma, ne bo ta Ligorce, ja potekla ven. In če bo to zanima ta serija, kaj pa zanima naš Facebook profil, da boste videli, pa Instagram profil, da boste videli, če je mali govori. Povej. Ja, tam je, v pečem podavljaj. Eli pa Tara. Eli? Tara. Tara? Filmar v resničnem življenju. Jaz mislim, da je domišljeno v resničnem življenju. Ne, v resničnem življenju pa nismo skupi. Jaz sem pa nadaljeval z vprašanjem. A je bilo ful hodo si tako učka predala. Ni bil sam ljubček, ne? Ja, bilo je zanimivo, bilo je dolgo. Zanimivo z druga je ta, da smo snemali dvakrat, z razmikom pol leta. Na dveh različnih lokacijah. Pa je zaradi kamere čist druga izkušnja. Vmes so naj opustili tudi malo čakati, ker so nam pozabili povedati, da je pauza. Da še malo pogosto skupaj, no? Prej si umenil, da so mladi že programerji. Se pravi, vidva dejansko znata programirati?
tako kot ste v filmu, se pravi, koliko ste zversirani kaj v tem, koliko je bilo realno recimo v filmu, tisto, kar je v primerjavi z vanjim, recimo resničnim življenjem, znanjem. Ja, mislim, jaz znam programirati, ker tukaj mu je lik znal filmu, tako da... ja, drugače pa je bila to moja prva izkušnja, oziroma niti ne s programiranjem, z igranjem programiranja, tako da reči, da nič ne znam. Mark, pa ti? Ja, najbolj realna stvar tam je bilo tipkanje po tipkovnici, kar se vrši na računalniku, da sem sem nekaj z unimi enkavi pa nuno mi se špilo, no, ker je vladej, ali... Dobre, vprašanje. Povej. Ja! Absolutno, zato smo tudi prišli slikanje, imamo pa tudi take kartice, pet kartice, z 9-10 liki, na vsaki kartici je en lik, ki jih boste lahko vzeli, gor so tudi quote iz filma in dejte zbrati vse kartice, vseh likov, ker vas lahko čaka ena lepa nagradna igra v nadaljevanju, tako da bomo pa podelili danes eno majčko, samo da pokažem ali zaljevim srčkom znamenitim. Tako da, zdaj ali ti seš mogel odločiti, kako što naredimo, ne? Ja, ja, pa... tako da to, kar zdaj naredimo, ne? A, što da je vrnil, ok? Čakaj, Ani. Da se mi dao. Sam se želio dvoj po svomu glom dao. Če bi pa še kdo želel te majčke hudije, pa pridite na našo spletno stran in boste vse zveli. Imamo ene ful fajne hudije pa majčke in vabeni, da obiščete, pogledajte. Evo še eno. Jaz sem najbolj vprašanje za njih tega Nika. Kaj te vprašaš? Ja. A bi ti v tem osničnem plenu rad bil za tale? Mojo čudovito soigralko Laro, imamo tudi partnerje v resničnem življenju, vsak svojega. Pa smo šli autogrami. Da ne pozabimo še zadnje osebe, ki ni nič še povedala danes, in sicer Tim. Tim je sicer zelo lokalen element, ne mi pripomaš tako. Tim je naš doma v Trbovlju, zelo blis. Glasba za film, nekaj, kar zelo pogosto manj spregledamo ali pa preslišimo, ampak je pa zelo pomemben del vsega. A boš razložil, kakšen je bil dialog med vama, pa si se našan krok naznanjal, ali si šel čist po ene svoje smer? V resnici ga sploh ni želel vključiti. Mislim tako, da Alen je film, eno verzijo filma že marca, gremo, moče malo kasneje, in takrat je bila prva ideja, tudi na podlagi tega, kar je on dal že noter iz drugih filmov, pa to. Ideja glavna je bila to, da imamo ta tehnični del, ko je malo bolj zveni kot programiranje digitalno, pa ritmi bolj taki ravni, in da drugi pa je klasika, ki je Janušeč, in da se potem to malo prepleta, da tudi dejansko v digitalni obliki slišimo klasiko noter. Ampak realno je bilo tako, da se mi zdi, da sem kar Alen je meni zaupal, da sem jaz dovolj šel lahko stran od tega, kaj on dal not, ker ena stvar, ko mi je rekel, meni se to naredi tako, kot je že, ker to deluje, je pa ena par stvari, ko sem jih spremenil. Kaj se pa tiče, kaj se tiče pa tega še, mislim, kaj metulja, dejansko komada, je bilo tako, da je bilo malo implicirano, da bi se lahko kaj uporabilo pa to, ampak ker je, kaj bi rekel, jaz pišem na tak način, da se res teme postavijo za karakter, za situacije in za ker nekaj razvoj skozi vse, je pol bilo kamarkoli, sem probal dati noti, bilo tako malo, mogo bi že od začetka razvijati vrščo že s to glasbo, ne. Ampak sam dialog pa je bil tako, bi rekel, no, da
manj sva komunicirala, po moje, kot ponavadi z režiserji komuniciram, obadva smo tako, ok, si zaupava, pa bi rekel skoraj malo, glede na to, koliko povezno smo še delali, par dni pred premiero, bi rekel, da je kar, bi rekel, se kar poznano, da, oziroma, ja, da mi zaupa, da bi rekel, da je ok, da mi zaupa, pa da jaz njemu, ne, ker jaz sem mu tudi malo zaupa, da to, kaj je bilo noter, da, da deluje. Koliko se zaupa, da se bo naučil, da se zaupa? Ja. Moje zadnje, ali ti še kaj še, evo, povej še eno vprašanje imam. Ako jaz? Ja. Oziroma, čakaj, veš kaj, ti v rdečem pogovoru si že vprašal, pa bomo najprej dali prijedno za balkono, ali lahko? Ok, na balkonu, prosim. Dobro vprašanje, zelo dobro vprašanje. V bistvu ne, ne, nadgrajen projekt, ne, ker tri leta kasneje malo ste dobili občutek, ne, mogoče, da je malo tak koronski čas, ne, ni gledalcev, oni v bistvu predstavljajo nadaljavo vsem poslovnim partnerjem, ampak ja, tri leta kasneje so očitno, ne, v filmu bili že malo bolj dodelani, malo bolj pripravljeni na predstavitev, ker je na koncu tudi Metuljček tista naprava poletela in tudi obdržala se je v zraku in je vse delovalo. Ne, tudi sodeč po tem, da je Jan zelo suvereno, kot bi dirigiral, ne, predstavljal to napravo, tako da je bilo boljše. Ja, še eno vprašanje v gospodi, kar povej. Ja. Sej, očitno je Alijev karakter vzel vape stran, tako da je očitno bilo rečeno, da to pa ni ok, ne. In v bistvu je tako, ne. Težko je v filmu neki, mislim, težko je dati sporočilo, če ne pokažeš, kako je neki narobe, ne. Zelo težko je to narediti, ne. In tudi včasih preveč olepševati neki, kar dejansko je tukaj, je zelo, zelo, tako bom rekel, vem, izvedi. Tako da, ja, vape je prisotn vedno bolj, ne. Mislim, da nismo, no, da nismo dali sporočila. Tudi Tare potem kasneje ne vidimo več z vapom, tam se konča. In ne vem, jaz mislim, da spoštujemo pa vsa mnenja. Hvala lepa. Tam imamo tukaj čisto na desni črna majca z belimi rokavi, a tam o tebi prijeti. Ja. Jaz. To je v bistvu zelo dolg pa naporen proces. V bistvu je, ni tak, da boš tako rekel. Živjo, jaz sem Jan. Pa šel nazaj, pa šel domov. Ampak je še 100 stvari vmes. Je še preblačenje, maska, ponavljanje, če se kdo zmoti. Še 100 milijon drugih stvari je. Pa ponavljanje snemanje vzame po cele dneve. Snema smo pa cele celotne lanske poletne počitnice, plus september in nekaj dni v oktobru. Tukaj lep, černo ponovno zmeni. Kaj če bi dal nekaj pa zdaj pa ta rdeč polovo vizade, zadnji ti vrsti, tvoj. A lahko sam malo bolj naglas, kaj ti nismo slišali? Ne. Pa še ne balkon, a bomo najprej v prvi vrsti balkona. Kako ste se motivirali, da ste nastopili? Fajn, super, odlično, krasno. Recimo, ki ste rekli, da to je prva igralska izkušnja in tako naprej, pa bi mogoče jaz še dopolnil vprašanje, a bi še kdaj igral v filmu? Ja, jaz bi še 100
pozicioniram, jaz sem se ful počutil tak kot jaz, no, ful se mi zdi, da sem padel noter, tudi v lik, v celo, v bistvu to dinamiko, to filmsko snemanje od jutra do večera, tako da jaz sem uživel, je bil naporen proces, ampak sem skozi cel proces uživel. Tako se je spal, povej. Ja, spal sem pa res veliko med seti, ne, sem mogel šparati energijo, da ga sem še vsako sceno 100% odigral. Ali še v filmu igral? Zdaj, ko si začel. Kar sta ona dva rekla, sta moja vse povedala, jaz ne že. Odlično. Na balkonu še v zadnji vrsti, povej. Ali bi ti bilo všeč, če bi govorili vsi tako lepo in tako zložno slovensko in bi vse zvedelo precej tak, kot, ne vem, v bistvu, mogoče, ja, mogoče je za vas bilo zanimivo, ne, ker je film posnet v Celju, da imajo vsi karakteri mečken celskega sjeos na glasa, ne. Zadnjič mi je ena gledalka prišla do mene, v Ljubljani smo bili in je rekla, jaz sem pa tak vesela, ker je en film, mogoče po dolgem času mladinski, tudi mogoče z enega drugega konca Slovenije, zanimivo je slišati, ne. Jaz sem sicer težko predstavljal, mi recimo v Celju gledamo pretežno slovenske, ljubljanske filme, ne, mladinske. Tako da je težko pač gledati z drugega zornega kota, je pa pomembno pač pri filmu, da je zadeva organska, jaz temu rečem. Da ni knjižna, čeprav imamo v Sloveniji eno veliko težavo, da imamo gledališke igralce, pa imamo naturščke, pri mladinskih filmih, zdaj v mladinskih filmih govorim, in naturščki, to so mladi, ki nimajo igralskih izkušenj preteklih, tako da to so večinoma vsi naši, ki so v bistvu prvič se soočili s filmom in prvič igrali v takem filmu, v velikem filmu. In meni osebno je zelo pomembno, da je vse organsko, jaz delam v šoli, jaz z mladimi v bistvu preživljam vsak dan, in nekako skušam prenesti to, kar vidim na šolskih hodnikih, zato tudi kaka kletvica, zato tudi pač vape. Je pa res, da nismo nazorno rekli, lej, ne smeš vapeat, ne, to pa res, da nismo rekli nazorno, ne. Ker ni bilo, se mi zdi v tem filmu, časa za nekatere stvari, scenarij je zelo ambiciozno napisan in dosti stvari bi se lahko še v nadaljevanju, pač, ali to je drugi del, ali tretji del, še pojasnil ali pa še nadaljevali, tako da, nikoli ne vem. Ok, zdaj pa, ker sigurno že čakate na kakšni podpis, bomo še zadnje vprašanje tukaj v prvi vrsti. A ja, ok. Koliko časa ste približno porabili za to, da ste se skript naučili, pa če mi je kdo kakšno posebno metodo za to? jaz recimo, hvala za vprašanje najprej, pač jaz sem se naprej prebral nekaj, tako, da bi me v šoli vprašal. Pač to je bila odgovor na moja prijateljica, ne, ki je bila skriti supervisor ali nekaj takega, se vem, kak se reče, nisem Angleš. In na podlagi nje sem se jaz naučil skript, pa to mi pa daže malo motivacijo, gleda to, da smo zelo dobro prijatelja in ja, to je to. Jaz sem imel večino v filmu te one-linere, torej da sem mogoče rekel eno poved ali pa dve taki povedi na scene. Torej sem se to, ful velik sem se učil na svetu, no. Ko sem pa imel kaj več zapovedati, sem si pa kak dan doma prej pogledal. Jaz lahko povedam svojo izkušnjo iz snemanja oziroma priprave na vlogov na tak način. Da sem kot čisto zadnji prišel v to čudovito ekipo snemanja in sem imel resnično čisto malo časa za pripravo na ta lik moj in tudi učenje scenarija. Ampak mi je bilo v pomoč to, da sem iz svojega glasbenega življenja pobral par stvari, ki sem se jih tam naučil, kako se je zapomnil note in skladbo in tu zelo sem bilo. Je pa res, da mi je bilo veliko pomoč razred, ki ga imam v filmu, ki so znali moj tekst zelo dobro in zabavljajo se, ali se šteljali do roko in se mi povedali, kaj sem povedali. Se pravi, so učenci suflirali učitelju, ne? Tako.
draga ekipa, hvala, ker ste prišli do Žale. Hvala za film. Vprašanj imamo še cel kup, ampak res ne smemo biti predolgi, ker nas vse čakajo procesi in fotkanje. Tako da jaz predlagam, da damo ekipi še en zadnji aplavz, potem se pa odpravimo ven, kjer bi se... Hvala, da vam je zdravljeno. Hvala. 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 H